nisem zaspal. Kučma, mera pada je. Kožuh. Ja, otroci, ja, se opravičujem, malo sem zamudil. Tako lepo je bilo in toplo v posteli, pa sem si rekel, zakaj pa ne. Letos pa lahko malo zadremam in... Otroci? Ja, kje pa ste? Ja, kaj tak... Čakaj. Tukaj ste. Takole. A me vidite? Me? Jaz tudi vas vidim. Pozdravljeni, človeški mladički. Ja, kako ste kaj? Čakajte. A ste to otroci od lanskega leta? Ja, kako ste zrastli. Ja, kaj pa jeste, da tako rastete, a? Ja, povejte vi meni, kaj vas pa vprašam vsako leto? S čim gnjavim vsako leto? Ja, seveda, ali ste bili kaj pridni? No, bom vprašal tudi letos. Ali ste bili kaj pridni? Ja, pazite, naslednje vprašanje. Ali ste bili kaj poredni? Malo ne. Ja, brez skrbi. Vsa vaša pisma prebiram, tudi vaše risbice prebiram. In tudi obesim jih takole, nalepim jih na steno svoje koče. Ja, veste kaj sem letos naredil? Čakajte, da vam povem. Sebi sem napisal pismo. Ja, sam sebi. Kot dedek Mraz izpolni mi to pa to željo. A vam preberem, kaj sem napisal sam sebi, torej dedku Mrazu. No, bom prebral. Čakajte, imam... druga očala imam za brat. To je od mojega škratka Ferdota. So ta očala. In sicer napisal sem, dragi dedek Mraz, torej jaz, torej dedek Mraz, najbolj si želim, da bi se vsi otroci na svetu imeli lepo, da bi se lahko v miru igrali in učili črke in številke in da ne bi imeli nobenih skrbi. Želim si, da bi jih mamice in očki, babice in dedki ubogali, pa da jim sestrice in bratci ne bi nagajali, vsaj ne preveč. Želim si, da bi imeli vsi otroci ravno prav igrač, niti premalo, niti preveč. In želim si, da bi vsak imel vsaj enega pravega prijatelja, še raje pa 2 ali več. Pa da se odrasli ne bi kregali in jezili, seveda, da bi bili vsi bolj prijazni in da bi pomagali drug drugemu, ker potem bi bil svet lepši za vse. To si želim jaz, dedek Mraz. Mogoče bom še napisal sam sebi, bil si zelo priden. Bom še to dodal. No, otroci, zdaj pa čas, da grem naprej. Srečno novo leto, lepo se imejte.